Comanche je bil zadnji Jeepov poltovornjak in proizvodnja tega modela se je končala leta 1992. Zdaj, po 30 letih, pa je tu Gladiator. Velikanski, skoraj 6-metrski poltovornjak na osnovi Wranglerja. V letu, ko znamka Jeep praznuje svojo 80. obletnico, predstavljamo novi pick-up, ki združuje prihodnost in preteklost, ohranja značilnosti znamke, se pravi, lahko pridemo povsod, vozimo z odprto streho. Velika zanimivost tega avtomobila je, da lahko tako zelo preprosto v 10 sekundah odstranimo tale prednji del strehe. Nato pa lahko nadaljujemo tudi z zadnjim delom strehe, vetrobranskim steklom in za nameček še z vsemi vrati. Odstranjevanje ostalih delov poteka s preprostim orodjem, ki je priloženo avtomobilu, nato pa vijaki, ki ostanejo, preprosto shranimo v zelo priročen boks, ki se nahaja pod zadnjo klopjo. No, takole odprtega Jeepa si predstavljamo nekje poleti na plaži in na plažo bomo vzeli tudi kakšen Bluetooth zvočnik, ki se vselej priročno polni za zadnjo klopjo in je le eden izmed številnih zanimivih detajlov tega avtomobila. Gladiator ima seveda večino lastnosti Wranglerja, recimo tiste terenske, kot so zapore diferencialov, četrt metra odmika od tal in možnost brodenja po 3/4 metra globoki vodi. Imamo pa eno zelo pomembno razliko. Gladiatorja še naprej žene 3-litrski turbodizelski 6-valnik, Wranglerja pa bomo morali odslej priklapljati. Na voljo bo namreč le še kot priključni hibrid. Priključni hibrid v svojem bistvu in srcu, tehniki, pogonih, ostaja tisti pravi Wrangler. Elektrifikacija je samo še dodala tem zmogljivostim in dodala je trajnostno mobilnost, kajti z priključnim hibridom lahko popolnoma na elektriko prevozite do 50 km.